nekatere stvari mogoče malenkost poznamo, nekateri jih sploh še ne. Da videli bodo, ne, po rekasi bodo tudi poskusi, dal v pred samo stavbo. Bo najprej bo prikaz, kako se dela voda iz gnojnice pitna. Tam na poligonu so naravnih vrtov bomo pričeli z izvajanjem zalivanja testnih gredic čez hidrovnik, bo veli povedal, kako to deluje in kako se prenaša informacije, bo prikazal gospod Vili Kozni. Za začetek pa seveda je civilna iniciativa, kratka predstavitev, si prizadeva na ravni Slovenije za somišljeniki ustvariti dobro sedanjost in prihodnost. Cilji so skupni, se pravi, to je nepovezano neformalno združenje, samo skrba, kako dodati zdravje z komplementarnimi naravnimi sredstvi, seveda po medicini, in seveda, kako biti čim bolj samo skrbni, to pa je osnovno vodilo in z veseljem potem delujemo na tak način, se že gremo neposredno demokracije, delujemo preko forumov, to je dosti velika močna skupina, to mnenje posredujemo javnosti, ko se imamo sekcijo energetska neodvisnost, proti cepljenju otrok, potem imamo zdaj skupino Chemtraili, ravno v tem času oblikujemo stališče, sporočilo za javno za Chemtraili, ko predano naslednji teden tudi ministru, ker veste, da se dogaja in bomo to javno upozorili in hočemo, da se ta monitoring skupina izoblikovala mnenje in bomo to podali in tako naprej, tako da delujemo tudi na tem področju. Ko bote šli pa potem pogledati poskuse, bote pa šli lahko tudi na poligon so naravnih vrtov, kjer bote videli različne načine pridelave hrane, biodinamičnega, permakulturnega in termodinamičnega ter klasični način, tako da bote malo videli vse kako dobro prakso. Če pa se pogledajo dožo, pa lahko gledajo tudi potem na vode, na gled, pre tisto pol petki, pol soboti. Dovolj za to, gospod Vili. Ja, bom vidim za povedaj, jaz sem pripravljen, pa bom govoril, jem pokazal sam, kako to funkcionira. No, gospod Vinko, sodelavec z gospoda Kozika, izvolite. Tudi moj imen prav lep pozdrav. Tema je voda, voda je nekaj podobnega, kot je družina, skupnost, država, planet. Če sem zaradiljena, ker vsak del skupnosti, vsak posameznik se počuti tako, kot je deležen vplivov tistih, ki tvorijo njegovo skupnost. No, z vodo je podobno. V bistvu voda na svoji poti, kjerkoli je že, tudi v ciklusih, se navzema tistih informacij, ki jih nosijo tisti materiali, s katerim je v stiku. Zdaj enkrat govorimo o stvarih, ki jih lahko primemo, drugič pa o stvarih, ki jih lahko čutimo, ne zaznamo, včasih pa tudi ne zaznamo, ampak vemo, da so tudi. Ko govorimo o tem, kako se voda obnaša, je v bistvu tako, da kemiki rečejo eno, fiziki rečejo drugo, ena veja znanosti tako, druga drugače. Resnica je, da ta enigma vode je neskončna, je neraziskana in nihče si ne upa imeti končnih trditev. Res pa je, da kako voda deluje, kako se obnaša, ni odvisno samo od nje, ampak imamo tudi ljudje vpliv na njo. Enkrat se tega vpliva zavedamo, enkrat pa ta vpliv hoteno povzročimo. Kadar se ga ne zavedamo, pomeni, da pač počnemo v tej vodi ene stvari, za katere mogoče kdaj kasneje vemo, da so njej škodile in ona posredno potem nam. Drugič pa imamo spoznanja, ki jih je k sreči osvojil Vili Poznik in ta spoznanja govorijo o tem, da voda ima sposobnost sprejeti nedokazano število informacij, jih potem akumulirati, prenašati in po določenih zaporedih delovanja tudi sproščati na način, kot ji je velevano oziroma kot je naprošena. Kako se te tehnologije, ki jih imenujemo informacijske tehnologije Poznik, uporabljajo? Uporabljajo se tako, da se z posebnimi postopki modulira zajete informacije in se jih potem sprošča glede na namen in potrebe. Znanstvena sfera pač se obnaša takole, pogledajte. Veliko so se učili pa postavljali umna vprašanja. Najprej vprašajo, a že kdo to ima? Glejte, ko nekdo nekaj izumi, je to inovacija, torej ne more nekdo drug že imeti. A že kdo to uporablja? Ja, ne vem, če lahko kdo uporablja nekaj, kar je nekdo danes izumil. A že ima to kakšno referenco?
Nima je. V redu, mi nismo toliko bosi, če govorimo o podjetju Poznik, pomeni veliko reference, veliko znanja je, vendar novi koraki se delajo počasneje in teže, kot se je to delalo 40 let nazaj. 40 let nazaj je bilo mnogo več posluha za inovacije, kot ga je danes, zaradi česa, zaradi tega, ker se znanstveni krogi zapirajo za svoje eksistenčne potrebe. Pa ne bom o tem. Poglejte, domači testi potrjujejo tiste napovedi, ki jih tehnologije povedo. Povedo sledeče, če bomo mi steklovino informirali z pravimi informacijami, bo potem, kada bo prišla v stik z živim organizmom, z živo materijo, vplivala na njo tako, da se bo ta dobro počutila, da bo njeni notranji procesi usmerjeni k ohranjanju vitalnosti, živosti in prenosa energije, ki je namenjena tistim, ki to konzumirajo. V teh kozarcih se vidi tako, kadar damo polovico ali en del istega sadja in to izpostavimo enakim okoliščinam, vse čez x dni vidi, da v informiranih kozarcih ostane sveže, v neinformiranih ni sveže. Prej zakrkne, začne plesnet, izgublja energijo. Domači test je nekaj, kar se vsi strinjajo, vendar ker je to prenevarno za znanost, pravijo, da je to hobi, jaz pa pravim, da je to privilegij tistih, ki si upamo nekaj več. Kaj pomeni pot od meritev do rezultata? Če govorimo o dragih laboratorijih, ki si plačujemo v izredno velikih zneskih, včasih še vprašati, ne smemo, kaj doma Jožef Štefan dela. Kaj še le, da bi lahko prosil, če bi bili voljni testirati nekaj, kar mi domnevamo oziroma vemo, da ima svoje efekte, pa ne poznamo vseh strukturnih dogajanj. Radiestezija je človeku služila v pradavnini zato, da je na področju iskanja sebi zaželjenih dobrin pač uporabil tisto, kar se mu zdelo smiselno. In zelo veliko rezultatov je ponovljivih, zelo veliko je dokazljivih. In zakaj bi se danes temu odrekli? V bistvu, kadar se v laboratoriju meri en odklon, kadar se meri en potencial, takrat je, kadar je potrjeno, da je pot prava, na koncu tudi produkt, ki koristi vsem tistim, ki ga želijo in znajo uporabljati. Ko se v laboratoriju z testom radiestezije da zelena luč, pride na vrsto kineziologija. Kineziologija preprosto povedano nam omogoča, da lahko vsak izmed nas preizkusi, kaj je za posameznika dobro. To pomeni, da kadar je v stiku z tistim elementom, s tisto snovjo, s tisto pijačo, s tisto hrano, lahko sebe po določenem postopku preizkusi, kako tisto deluje na njega in dobi odgovor, ali je to za njega dobro ali za njega ni dobro. Najpomembnejše v vsej teoriji, ki o tem govorim, je bogata, je to, da moramo pristati na tezo, da robot lahko opravi delo v skladu z napovedmi, tako kot je analogno programiran. In pravzaprav presenečen ne bo razen na vzdel. Kada pa govorimo o živem bitju, smo pa vsakokrat ponovno presenečeni, kajti lastnost živega bitja je, da kada govorimo o impulzih preko sinaps, govorimo o tem, da se spreminjajo motivi, ko se spreminjajo motivi, se spreminjajo energetski potencijali. Energetski potencijali pa pravzaprav omogočajo izjemne presežke. Tako se zgodi, da lahko ženička, kada rešuje življenje svojega otroka, dvigne tudi 600-kilski voz, kar je arhivirano in dokumentirano, brez poškod. Nasprotnem pa na olimpijadi ne more nekdo več kot 250 kg. Stvar je v motivu, v čisti misli, v čistem srcu in takrat so pretoki popolni, brez zadržkov in ker ni zadržkov, so vse energije na razpolago za en cilj in takrat ne zmanjka nobena energija, da ne bi podpirala procese. Ko govorimo o metodi Dark Field ali temno polje, to je metoda, ki je zelo dobro poznana, v svetu se dobro prakticira, nekatere zavarovalnice v svetu tudi ta test plačujejo ljudem, ko želijo vedeti, kako je stanje njihovega zdravja s pogledom skozi kapljico krvi. In kaj ta predvsem pove? Ta pove to, da se kri pod določenim vplivi normalno da vnaša drugače, kot če se vplivi drugačni. In če govorimo o vodi, pomeni, kadar se uporablja za test voda, ki je vitalizirana v postopku tehnologij Poznik, se ugotovi to,
da, kapljico krvi pogledamo prej in potem je razlika očitna, pomeni v krvi, ki je bila deležna pred tem zaužitja informirane vode, se pusti sled, da je ta struktura bolj pretočna, da je ta struktura bolj polna življenja, da je v tej strukturi manj klastrov, ki dajejo takšne prepreke, da se težko giblje skozi vse naše ožilje. Nadaljevanje govorimo o GDV kameri ali po domače, ker smo to usvojili, ta pojem slikanje aure. Tukaj imamo odgovor na to, da nismo zgolj kost, meso in še kaj drugega, ampak da smo mnogo več od tega in da to, kar vidimo in primemo, še najmanj od vsega. To pomeni, strukturirani smo po energetskih potencijalih, ki so v nas, ki nas oblikujejo in tvorijo to mrežo naših pretočnih impulzov. Kadar se testira po tehnologijah Koznik, se pred tem, ko se tretira, naredi slika in potem, ko se tretira, naredi slika. Razlika je v tem, da nihče ne more reči, da isti človek zdaj drugačen človek. Ker zato, da isti človek ima drugačne zaznave, drugačen sproščen potencijal, ki je ustajal že prej in v bistvu ima tudi drugačno zaščito pred vsemi tistimi vplivi, ki niso človeku koristni. Tako se zgodi, da je po zaužitju informirane vode aura odebeljena in tisti, ki poznate vsaj osnove tega, veste, da je to obrambni ščit človeka, ki pravzaprav zmanjšuje prodor vseh agresivnih in zdravju škodljivih energij v jedro človekovega energetskega potencijala. Rastlina in vsa živa bitja so enako uravnoteženi glede teh potencijalov. Ti biofotonski presežki, ki se jih zazna pri tem postopku, pravzaprav dajo odgovor na to, kaj se je zgodil v jedru atoma. Če je v atom prišla energija od zunaj, ki je šibka in je vendar dovolj močna, da elektrone pospeši in dobijo elektroni večjo obodno hitrost, kot je sposobnost zadržanja, takrat za zelo kratek čas zapustijo atom in to se imenuje tako imenovani fotonski presežek. In če se ta veliko krat pulzira, je tega veliko in je veliko sproščenega potencijala. Je pa to prešibka energija, da bi zapustil atom. Vendar ves čas se gibljemo med tem, koliko smo s šibkimi energijami sposobni to potencirati, koliko je na razpolago več energije. Alium test je en preprost test, ki ga lahko naredi vsak osnovni šolc, če se drži ene procedure in pokaže predvsem to, da kada damo v enako tekočino čebulnice, se zgodi sledeče. Tam, kjer delujejo informacijske tehnologije, tam se razvije v istem času lep koreninski sestav, tam, kjer ne delujejo škodljivi vplivi, onemogoča hitrejšo rast, se tudi vidi, da je to okrnjeno. No, če znanost do tule nekaj reče, da je to pač nekaj, s čimer se lahko vsak malo šali in poskuša koga navdušiti za kako zadevo, vse zgodba konča takrat, ko se pogleda pod veliko povečavo v laboratoriji. Tam se pa vidi, da v bistvu tam, kjer delujejo zaščite informacijskih tehnologij, se kromosomi ne poškodujejo takšnemu obsegu kot tam, kjer ne delujejo. Ali drugače povedamo, do 70% manj je kromosomskih poškodb tam, kjer se deluje z zaščito. Zdaj pa bomo rekli, če je v naravi vse samo po sebi uravnoteženo in odlašeno, zakaj rabimo neke dodatne zaščite? Zaradi tega, ker nimamo privilegija, da bi živeli v takšnih okoljih, kjer ni umetnih vplivov. Ti vplivi ne pomenijo to, da tam, kjer ni zaščite, človek ne more doživeti visoke starosti. Pomenijo pa predvsem to, da je lahko v tem življenju, kjer je dosežena visoka starost, toliko več lepših dni, lepših trenutkov, manj težav, manj obiska zdravnikov, manj potrošenega denarja za izboljšanje odklonov od dobrega zdravja. Informacijske tehnologije so plod slovenskega znanja, slovenskih sodelavcev in tujih. Tudi iz tujine so sodelavci. Velikokrat in največkrat so zelo odprti za sodelovanje iz Rusije,
Zaradi česa? Zaradi tega, ker tam imajo zelo odprt odnos do teh informacijskih tehnologij in te informacijske tehnologije tudi dobro prakticirajo, uporabljajo jih. Kje se da ta spoznanja dobro uporabiti? Na vseh področjih življenja. Če govorimo o tem, da se informirana voda uporablja za to, da se zaliva rastline, da se uporablja za pitje in prehrano pri živalih, potem smo že zelo veliko spoznali, kajti takrat, kadar se zaliva rastline, se te lepše razvijajo, manj treba fitofarmacevtskih sredstev in vse skupaj ima večji potencial, tudi tega atomskega potencijala je večji, to je energija, ki dobimo v telo. Če govorimo zelo na hitro o vodi, voda pač pravzaprav sama po sebi je muhasta. Muhasta je v tem, da če jih pač ne nudimo najboljših stvari, tudi mi najboljša. Tista voda, ki priteče po vodovodnih ceveh, ima stik z njej, sicer tujimi materijali, je zelo škodljiva za človeka, ker ko pride v organizem, rabi organizem najprej veliko energije za to, da to vodo tako obdela, da jo naše notranje strukture sprejmejo in uporabijo za svoje osnovne procese. Če pa je voda pred tem informacijsko obdelana, ne govorimo to o enem tujku, ne govorimo o enem tujku. Gre za to, da preprosto vodi, ki ni bila deležna primarnih vplivov, pomagamo, da se nazaj naravna na primarne vplive. Govorimo H2O, govorimo 2HNNO in vezava, ta kod vezave se z informacijami da regulira. In ta kod, ko je malo spremenjen, se zelo spremenijo nekatere lastnosti. In ta voda potem človeku ne odzame energije, ker ne rabi, da jo reprogramira, ampak jo direktno uporabi. In s tem je na eni strani nastala presežna energija, ki ni bila uporabljena za pretvorbo, in ta energija, ki je nastala iz direktne vgradnje. Voda je muhasta, vodo ne razume niti znanstvena sfera. To, da pri 100 stopinjah zavreje, je anomalija. Ker govorimo o H2O, govorimo o H pa O, če sta skupaj, če jih aktiviramo šele pri minusu zavre, ima enako obnašanje. Šele pri 37 stopinjah ugotovimo, da rabi ogromno energije, da pride na 38. Do tja je prišla z malo energije in naprej pride, tam je en prelom. Pri 4 stopinjah ima največjo gostoto, to je anomalija. Kadar zmrzuje, se širi in nima gostote, tudi anomalija. Znanstvena sfera pravi, da so to anomalije zaradi tega, ker ni sposobna sprejeti dejstva, da ne moreš vsega na svetu komandirati. V bistvu vode se ne da komandirati. Da se jo nagovoriti, da se jo prositi, da se jo slediti, ne da se jo voditi. In v bistvu z temile testirani se dovolj pove o vodi, kadar jo uporabimo pred tem. Pove se to, da vedno pravilno informiramo, da predvidljive in ponovljive rezultate. In tisto, kar bi posebej želel vam povedati, pa prosim vas, da povedete vsem ljudem zelo na glas, veliko krat, naj si ljudje drznejo pogovarjati se teh stvari, naj si drznejo o tem razmišljati, naj si drznejo povedati znanosti, da je ona del procesa, v katerem želimo mi soustvarjati. Soustvarjamo lahko tako. Vi lahko vodi usmerite dobre misli, pa ne bote zato čarovniki, ampak bote tisti, ki bote imeli ta privilegij, da bo ta voda za vas mnogo boljša. In tudi bo mnogo boljša. Morate nagovoriti, tako, če se reče nekomu lepo dobar dan, sigurno lahko pričakuješ lepši odziv, kot če rečeš, kaj bi pa tisto vrat, to pa si. No in ko tukaj govorimo o teh energijah, pravzaprav govorimo točno o tem. Šibki signali na mentalni ravni povzročajo izjemno pomembne notranje procese, ki se prepoznajo kot ali usihanje energije ali dvig tega potencijala. In ko govorimo o tem, da so danes hudi časi, nam zelo dobro pomaga, če imamo srečo, da je od nas partner, ki reče, razumem te, imamo privilegij, če imamo možnost, daj se za to zahvaliti, imamo privilegij, če znamo iz tega tudi mi kaj zgraditi in dodati. In tako je pri vseh teh stvarih. Poglejte, ta kinezološki test, v njem je veliko govora. Veliko se govori o tem, ja, to se lahko dva zmenta, govori se o tem,
nekdo enkrat drugače pritisne, drugi zopet drugače. Čist preprosto je, lejte, dajte dobiti tistega, ki je najbolj skeptični, reče, ne bom dovolil, upiram se, pa daj narediti. Pa če takrat potem vidite, da je kljub vsemu delovalo v skladu z napovedmi, imate saj to pred sebi razčiščeno, da je sodeloval nekdo, s katerim ni bilo dogovorjeno. Če boste pa to sami počeli, boste pa ravno tako videli, ko boste sledili po tem prikazu, lahko to vedno uporabljate za sebe, za druge, pa boste dobili veliko odgovorov, brez da bi šli kak laboratorij, brez da bi poskusili zdravilo, ki vam lahko čez 3 mesece dokazljivo škodo povzroči, lahko pred tem, ko začnete te tablete jesti, ugotovite, če to za vaš organizem primerno ali ni. To so stvari, ko eni pravijo, da se z njimi lahko igramo, da so čarovnija. Ja, vse, pravzaprav nekaj magičnega in čarovnega je vedno spremlja človeka. In ta korajža, da se človek upa biti magičen, je pravzaprav dela lanove korake. Znanost je največkrat tisto, kar na koncu vse to stehta zmeri in potem reče, zdaj je to naša doktrina in mi bomo potem govorili, razpolagali in tako naprej. Če pa se vzamemo za privilegij, da so to metode, ki so dane vsakemu človeku, da to niso tako posebni ljudje potem, ker to delajo, posebni so potem, ker so se enkrat odločili na glas to povedati, se odločili drugim to pokazati in jih pozivati, dajte preizkusi, dajte sebi to priložnost. Res pa je, da če je sreča, da ima kdo pri tem vodstvo, potem je pač neumno temu ne sledi. Zdaj v Sloveniji nimamo inštitucije, ki bi te stvari vzela pod svoje okrilje. Ta bi rekla, glede na to, da je ta doktrina, kar je res, to vejo Rusi, to vejo Japonci, to vejo Ameriki, vse so vsi tukaj bili, da bi to postalo nekaj slovenskega. Zvilja smo pisala na ministerstvo, to morate vedeti, ker je ena čist nova zadeva, ki iz teh spoznanj ven izhaja. Pred 25 leti je celom svetu rekel, če ne bomo zaščitili telefonov, če ne drug efekt ne bo trac, nam bojo dekoncentrirani, ne bojo usmerjeni države. No danes tiči čivkaj. Zdaj je spet ena nova stvar. K sreči je po postopku ugotovil, da črtna koda, ki jo mine lepo na solato iz najboljšega vrta in gre na skener, doživi tak kolaps informacij, zaradi tega, ker to se oblak informacij sprosti, da se te molekule vode ne znajo obnašati, iščejo potve, stanje pred tem, zgubljajo notranjo energijo, takšno hrano poješ, tista hrana sebe uravnava in išče, kaj bo tebi torej dala. In zato lahko od kosila gremo, najedli smo se, pa rečemo, malo bi se še vsedel. Ko gre to skupaj, če si energijo vzel, zdaj pa nimaš. Ja, zaradi tega, ker to vrstni procesi angažirajo izjemne dodatne biokemične procese v telesu in to jemlje energijo, na mesto, da bi jo dalo. No in kako je bilo naprej? Hvala, ker ste poslali, hvala, ker ste nas seznanili. Vaš primer odstopamo zdaj drugemu sektorju. Ta drugi sektor je napisal, res smo dobili od njih to, kar ste vi poslali in mi vas tudi obveščamo po skrbni presoji, da bi po naše bilo dobro, da se vi obrnete na to in to inštitucijo v Evropi in bomo spremljali odziv, hvala lepa. Direktiva, je. In zdaj je temu tako, pogledajte, mi bomo in moramo povedati vsem Slovencem, naj tisto hrano tam nimajo kot za nekaj prvovrstnega, ampak kompromis, kar nam nimajo priložnost boljšo hrano dobiti. Kako to zgleda, boste videli čez nekaj minut, ampak to je skoraj noč po dan. Če je znanost morala priznati, da kineziologija da odgovor na to, da lahko za 70% se zmanjša potencijal ali poveča, mi govorimo, da je to krat 10-krat, noč po dan, to pa je noč po dan. Ti lahko nekoga selektivno 10 let v energijo spravljaš in potem ga s farmacijo, po koncu držiš še 30 let, pa je pa tak že blizu penzije, predolgo je pa uživati z meni. To ni geopolitika, kar govori. To so dejstva, to je ta svet energij, ki ni čira čara. Vete to, da se da na vodo vplivati z informacijami in z mislimi, se pravda ni ne ve. Vse ljudje so vedeli, da je voda dobrina in so jo lepo na svoje mesto postavili, tudi zahvalili so vse za to, da jo imajo. In to so informacije, potem mi govorimo. Ti kozarci so skupek najboljših želja sopotniku vodi. Voda je zato hvaležna na svoj način, ne na mistični,
razložljiv. Mi se gibljamo v sferi, ko želimo in hočemo. Mi postavimo tezo, vi jo pa merite. Merite na čemer znate. Na koncu ugotovili, da to ima efekt, ampak znanost s tem ni zadovoljna. Najprej so rekli, hočemo videti, če ima to efekt. Zdaj, ko so videli, da ima efekt, ko je dokazano, so šele pokazali pravi obraz. Nima interesa, da bi na tak način tako poceni lahko kdo nekomu koristi. Da lahko na svinsko farmo inštaliraš hidronik po teh tehnologijah in potem prašiči pijejo to vodo in imajo ob 30% manj hrane večji prirastek, so bolj mirni, manj cvilijo, gnojo pa manj smrdi. Organoleptično in po strukturi je meso boljše kvalitete. To ni sprejemljivo za veterinarje, ker mi treba več tja hoditi, ni za fitofarmacijo. In ni za tiste, ki so konglomerat pripravkov za zdravje teh živali naredili. Jaz se spuščam to, kdo je vegetarijanc, kdo je meso jedec. Jaz govorim o tem, da je dejstvo, da eno in drugo še dolgo traja. In naj traja na čim bolj sonaravn način, na čim cenejši način. In naj zdrave nosi sporočilo, da tisto, kar bo sledilo končanju tega ciklusa, zopet res kroz ciklus narave z manj bremena. Če mi to vodo v metabolizmu živalja rastlin tako obremenimo, da potem, ko zapusti to živost, mora nazaj dolge cikluse, da se adaptira skozi naravne procese, potem smo obremenili planet. Mi se danes borimo za to, da ne bi na mene bilo vplivo, na vas. Pozabljamo, da skrb mora biti za to, da ne bo zaradi nas na tisto, iz česar smo. Vse zemlja ima ravno tako svoj utrip, ima svoj ritem, ima svoje srce in v tem noter mi gibamo, v tem noter mi dihamo. Zato ni nepomembno, kaj nam pomeni govoriti o farmacijskih tehnologijah. To ni nekaj sofisticiranega, to ni Luna, to ni Mars, to smo mi, to ste vi, tukaj, vaši kolegi, ki bodo jutri to povedali. Da naj ne govorijo samo iz vljudnosti, lep pozdrav, kako si lep dan ti želim. Naj to počne zaradi tega, ker so to temeljne informacije. To so informacije, ki preprečijo to, da rabiš prehranske dodatke jesti. Prehranski dodatek sigurno rabiš, če te od šefa na vse zgodi do nezadovoljnega partnerja zvečer, ko si ga kdo gleda in ti neč lepega ne povejo. Moraš iti v lekarno, se ne da živeti. Vse to je rešljivo tako, da se kopičijo zaloge dobrih namenov, ker nikoli ni preveč, kot je pa več kot slabih, se bo to samo zgodi in to moramo početi. In to so informacijske tehnologije. To ni biznis Vilija Poznika, da nam bo spet več glavžo prodal. To je spoznanje, da dokler ne bomo imeli dovolj čistih misli in srca, bomo rabili kozarce. In kako pravno bomo prišli, da bomo lažje prišli tudi do tega, da enkrat ne bomo rabili. To je ta pot, ker enkrat jih ne bomo rabili. Ker bomo znali čistega srca vodi dati sporočilo. Poglejte, na Japonskem so naredili fotografije, kako se obnaša voda, kadar ima lepa sporočila. 15 let se je izjemni znanstvenik na Japonskem mučil, da so mu dovolili objaviti, to je zamolčana resnica. Danes se ve, da so ga omejevali. Vete, zakaj so ga omejevali? Zaradi tega, ker so spoznanje o tem, kako lahko mi smo prijatelji za sopotnik vodi, tako temeljna in tako preprosta, da pravzaprav izrinjajo vse grobe posege, vseh industrij v naše življenje. Cel kup stvari se več ne rabi potem. In tam tista kreatura pokaže to, kada rečeš vodi, rad te imam, aha, zdaj bi rekli spet se čarovniki nekaj zmišljujete, ne, kamera je egzaktna, slika je egzaktna, pogledajte jo, takle je kristal. Se reče vodi, ti si najslabše, kar sem pomislil, in drug kristal. Voda ima prast pomin, šli so v krajnosti. Hitler, beseda Hitler, kolapsirano, ni lepih formacij. To pa zdaj govorimo, voda ima tudi kolektivni spomin. Kaj pa ima voda za enim hribom, enim podaljeni državi, z pojmom Hitler? Ne, govorimo o tem, da
Dobre in slabe informacije delimo v skupnem polju, ki je skupna dediščina. In kdor verjame to, da smo mi kozmos v mikroobliki, pač lahko to verjame. Kdor je veren, verjame zgoraj, enako kot spodaj ali nasprotno, vsak po svoje, ampak ne moramo mimo tega, da smo vsi v iste mediju. Poglejte preprosto, če je tule dias, najboljša kvalitetna resolucija slike, projecira se na platno izpred 300 let, kjer so grobo tkanni delci, tam se vidi groba slika, ne glede, kakšna je v izvirniku. Če tam zamenjamo, damo 100 let staro tkanino, se bo bolj lepo vidi. Če damo pa zdaj nano prenos, se bo pa že nenaravno lepo vidi. In mi smo to platno. Vse se projecira iz kozmosa. Mi se pa nastavimo, če smo definirani, če smo koncentrirani, če smo zbrani in usmerjeni, če smo pravih namenov, takrat je to lepa slika. Če smo raztrgani, če smo polni luken, je ta slika tudi nepopolna. Tako je tudi naše delovanje do nas samih, do drugih, do narave in potem so travme neizogibne. Nismo mi projekcija, kdo si to domišlja je tisti, ga znamo označiti kot ošavno domišljanje in tako naprej, to je res. Mi smo platno in tem platno tudi ni res, da ni svobode, tu je svoboda zelo velika. Mi zgostimo ali razpršimo, mi nastavimo, da prav vidimo. Te stvari so pravzaprav ogledalo. Tisti, ki more vsak trenutek imeti pred sabo ogledalo, da ve, kdo je in če je ta prav, pač ima določene težave. To ogledalo je pa ogledalo znotraj nas. To pomeni, če je to usmerjeno, da podpira procese, potem je to ena zunanja slika, če je to destruktivno, ki ima upraviti samo s sabo, voda, ki se mora samo s sabo ukvarjati, mora nam veliko dati. Poglejte eno razliko. Če je tole enota vode, in tole enota vode, razlika med to enoto in to enoto je, to je človeški napuh, to je pa odprto srce. Ta napuh je tako gost in tako poln, da ne spusti k sebi nič in tudi ne da nič. Te imamo tako formo. Ta forma ne more sprejeti veliko informacij, ker ima samo to površino, ki je tu ljudi. Ta forma ima pa veliko površin, 7x večjo kot je ta. 7x večja površina lahko mnogo več sprejme, mnogo več da. O teh informacijah govorimo. Bili, zdaj bi te pa prosil, če pokažeš, kaj pomeni, kineziologija v praksi, predvsem v tem smislu. Ali vaša trditev, ko rečete, tale solata, ki je bila skenirana, je dobra za me, pa roka ne bo tu obstala, ker ni za... Ne, kliče, prijde kam na tijelu, mora da dam lahko plato, da vidim, veš. Ja. Ker ni moči za tako stvar. Lete, možgani nam pomagajo, da rečemo, njega v nanes neki ne lagal. Na možgani pomagajo. Če pa mi rečemo, lagal v možganu, tu pa nimamo moči. Možgani sami sebi ne lažujo. Zato je ta test, najbolj kompetentni test. Zdaj ga te povedi. Pa še radim. Ne, to je moje preče. Gledam, da mi je spokazal, da mi je gospod dal tudi neki, ne vem kaj je noter, ampak stvar. Naj jedno tudi sem, da mu pokažem, kje je moč, takle, da bomo v tračine z religijo pokazal, kaj pomeni. Kaj pomeni skeniranje? Zdaj nam začeti krče, gledajte. Tore primete v roke, to bi gospod dal, ima nekje ničesa roke. Vimte v roko, le je to levo roko, v moždane, tukaj je računalnik. Tule je sprejemnik, tole roko, kot je dal ven, sem tako se obrnite, da sem prva roko. Mislim, da je to dobro za vas. Jaz bom, kot rekel, ste pripravljeni, mi jaz prav roko dobro dobiti. Ne smemo dobro dobiti, to vedno. Pistra, da se bolj nočne. Pripravljeni. Se pripravljeni? Zdaj. Ne, pa jaz sem 680 kg.
Prvom pokazu tate. Vidite, tušil termina, ti sem došpala za jedino pojeto. Vidite, tušil termina. Tole, upte. Pa vržete. Dobro stvar. Note. Skine vam stav, to je moj meč. Vidite, to je vaš, ti no treba što še izme. Kje ve ne zemlje? Čim je teč, ki to dobro zdrav se. Isto, ne? Ja, isto, isto. Zakaj ne držite? Zdaj se bojim skupovali, ki se kaj je dobro gledalila. Vse, kar kot, da imam še probo lepo se vidi, ki je salata. Tu ne imate i koručke salata, probite, ki imam zeleno bravo in tako. Zdajte ruku gore. Gledajte kako dobro salata ima. Gledajte pa note, utlušio štenice, ko mi vidi, budi svoj. Mislite, genozija, dajte genozija, gdje je opravljeno. Niste već po pravo reći, to je samo prijenje. Dajte to gledo po dvojno. Dobro. Ja. Gledajte žice. No to je počapte, gdje je? Jedina žike, ti nam tamo možete. Zijela, samo da smo vero dostojni, ne? Ima se da se popuši. Pije. Mogli bi imeti hladilnik, pa nimamo hladilnika. Ovo daj kad date sjeno. Vidite se rado sjeno. Vidite kada je došto dao. Prizam te vjeno. Malo za ženske, tudi sladke. Zdaj, da ne bo reče, da nisi od tjube. Je ne zdiha? Vaš vedenje. Žive. Se ne bova še jete dala tega, da mu ne bova kazan. Kaj vi volite? Vi avtoboste, če se? Ja. Ja, če se tulica, ja ne poznam. Probite še enke. Kde je štít, Goro?
Informacija. Informacija je dobro. 3000. Ti si lepo, to je posmetno. Treba, to je denit za benzin, pa za nafto. Ampak, ker je nafto tudi iz vode, ali pa benzin, pomaga tudi ljudi. Vsaka stvar, rečemo, ko gre skozi hidronik, v kozarco, je tudi tako, da vam še nekaj pokazal, da te videl tole, ki je najpredena ženska, sem da bo te stavljala tako. To je vlata, da je to je nekaj, da je nekaj, da je Там тега да дал кай, но да взема му сам показва кога е баленовска информация. Тега да му дадам там. Той е налица на хладилник, не за омара, па хладилник на нима. Дайте да спа. Я ми взема кај с това стави на отел. Dakle, ruku, dakle, z jednim prstom bom tak, ne, jer mi nisem da budem pripratistan. Kad sam odmah prašao? Ne, ne, vidite, glavno si imate zamislili dobro to za vas. Da je to dobro? Da. Za pet strah držim. Uvijete gdje je? Lahka? Lahka. Ja. Jesam ti zna čak. Uglavno, čak te maja, da mogu pokazati nekog druga. Да, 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 да,
kako da verjamem. Vse, kar koli vzamete v trgovini, vse, kar koli dobite z trgovine, je zareč. Da praviš nekoma farmacija pravi, je? Komu prodaje? Država je ščit zato, ker dobijo največ davka od njih, je? To je hodič pa te vse. Zdaj smo poskusili, smo to poskusili že nekaj pred dušo, povedi, kak je to funkcija, da rekli, da je zelo in pomorati pa njih. To je, kak je zdaj paradajs. Ja, na skladišču smo na eno stran skladišča dali zelenjavo sadje iz iste nabave in smo namestili tole ploščico za informacije. Na drugo stran skladišča smo dali drugo polovico tega sadja zelenjave in nismo namestili zaščite in informacije. Po 14 dneh smo ugotovili, da tam, kjer je bila nameščena zaščita z informacijami, je večino sadja in zelenjave imelo še zdrav in lep izgled, druga zelenjava in sadje, ker ni delovala zaščita, pač tak izgled, pokor se podolgi nekaj čekuje. Ko smo nesli v kuhinjo kuharca, ki niso s preizkusom imeli nič in jih prosili, naj en in drug paradižnik prerežejo pa poskusijo in povejo svoje mnenje, se je tam, kjer je delovala zaščita informacije, videlo, da je paradižnik lep, zdrav, ko se ga je prerezalo, je ven izteklo sok, bil je okusen in je dišal. Ko so prerezali paradižnik, kjer ni delovala zaščita, je bil dehidriran, brez soka in brez okusa. Tako je bilo tudi z jagodami in ostalo z zelenjavnim sadjem. Takrat pravzaprav je prišlo do tega, da so se prisotni globoko zamislili in predvsem bili prepričani, da to rabijo in želijo in se tudi pogovarjajo o tem, da bi to vrstno zaščitne informacije za izboljšanje kvalitete odnosa do kupca tudi sami namestili in s tem sprejemamo odgovornost do kupca in dodajemo dodatno dodano vrednost, v kateri danes celo gospodarske duži, to je dodana vrednost. Zdaj bom zdaj še pokazal, kje bi še moč, da ne? Torej, rečemo, da vidim papir. Televizica na modu prije. Pa bi prišel. Sedaj bomo slišali potem na
zemljica pa ne dole. Im ne pokam po sami. Ženske, černe. Poglejte, zdaj veliko ljudi v trgovini si kode z tistih stvari, ko lahko proč vzame, pa da na svoj listek, pa jim skenirajo tisto, da jim ne uniči hrane. Pa vse je neče pomaga, zato ker gre že, da vem, če skoliko čitalcev prej, prej do trgovini, prej to naredijo. Ste pila? Zdaj pa meni nič ni dobro, res. Še. Nekaj stvari, nič pa ne može zupati. Težko. Ne može. Ja, mislim, tukaj prijem to informacije. Ne, če se je to spravo.